Lepo pozdravljeni. Slovenska košarkarska reprezentanca se pod vodstvom trenerja Jureta Zdovca pripravlja na svetovno košarkarsko prvenstvo, ki bo od 30. avgusta do 14. septembra v Španiji. Za reprezentanco so se 16. julija že začele skupne priprave in treningi. V prvem delu priprav, ki je vključeval tri prijateljske tekme v Rogaški Slatini in Murski Soboti, so naši košarkarji zmagali proti Kanadi, Gruziji in Ukrajini. Zdaj so odpotovali na Kitajsko, kjer bodo tekmovali za Stankovičev pokal. Slovenija je na tem turnirju nastopila dvakrat in obakrat zmagala. V četrtek 31. julija se bo pomerila z Rusijo, v petek 1. avgusta z Angolo, v soboto 2. avgusta pa s Kitajsko. Vse skupaj te zadnje priprave A reprezentance trajajo nekje mesec in pol. Jaz bi tudi dejansko mogoče imel še kak dan več, vendar lik zaradi tega, ko sem prej rekel, že se, da se ne križajo ta turneja B reprezentance, ki ima na Kitajskem in A, smo se odločili za ta datum. To je ta nekje zadnja meja, bi jaz rekel, mesec pa pol. Teka imamo letos velik in jih bomo izkoristili v prvem delu predvsem, da preizkusimo igralce, za katere še nismo odločeni, oziroma še določene stvari ne vemo in imajo pač možnosti, da se prebijejo med 12. Imamo tudi malo problema z poškodbami, to je Razen, Lorbek, vemo, da Goran Dragić še ne sme trenirati, tako da so na konc koncu te tekme dobrodošli, čeprav smo na začetku mislili, da jih je malo preveč, je zdaj spadlo, da je čist ok, da jih imamo toliko. Po turnirju na Kitajskem bo reprezentanca imela priprave še v Kranjski Gori in odšla v Litvo na turnir, ki bo od 16. do 18. avgusta. Pomerili se bodo z Novo Zelandijo, Grčijo in Litvo. Od 21. do 23. avgusta se bodo v Stožicah v Ljubljani pomerili z Iranom, Brazilijo in Litvo, na kar bo 12 izbranih igralcev slovenske košarkarske reprezentance s trenerjem in strokovnim štabom avgusta odpotovalo v Las Palmas v Španiji, kjer bodo trenirali in zadnjo pripravljalno tekmo odigrali v torek 26. avgusta proti Ameriki. Če sem čisto odkrit, še ne vem, kdaj bomo se odločili za 12 igralcev. Nekje plan je, da zmanjšamo spisek, zdaj imamo tukaj 15 plus Goran, da bomo Razen manjka, v bistvu Goran in Razen se nam pridružita po Kitajski, tam pa bomo imeli nekje 17 igralcev in takrat bomo skrčili spisek na 14 igralcev, potem bomo pa videli, verjetno ne bomo vedeli do konca, kateri bo tista dvanajsterica, ki bo potovala na samo svetovno prvenstvo. Na svetovnem prvenstvu je Slovenija v skupini D skupaj z Litvo, Angolo, Južno Korejo, Mehiko in Avstralijo. Prvo tekmo bo odigrala proti Avstraliji v soboto, 30. avgusta. Slovenija mora priti med prve štiri, da pride v osmino finala. Več o razporeditvi tekem na spletni strani www.kzs.si. Ja, v ciljih je kar dosti govora. Vsak, ki me malo spremlja, ve, da so moji cilji zmerom visoki. Konc koncu se za to igra košarka, za to tekmuješ, da zmaguješ. In tako je tudi letos. Dejansko imamo kvalitetno ekipo, lahko se kosamo vsakim, moramo vnesti zmagovalno mentaliteto in z malo sreče lahko prijemo zelo daleč. In ko smo enkrat že nekje med štirimi, vsekakor se boš boril za medalje. Ni enostavno, vsi vemo, konkurenca je velika, ampak imamo vso pravico biti optimisti in pač to pokazati tudi na terenu.
Naš gluhi fenomen Miha Zupan, prvi gluhi igralec, ki je igral v Euroligi in je bil leta 2010 izbran za najboljšega gluhega športnika na svetu, je pred 4 leti prvič nastopil na svetovnem prvenstvu, reprezentanco pa je takrat vodil trener Memi Bečirović. Miha Zupan je neštetokrat igral za košarkarsko reprezentanco gluhih. Na olimpijskih igrah gluhih leta 2001 v Rimu so osvojili drugo mesto, prav tako v Melbourneu leta 2005. Miha Zupan se lahko ponaša z reprezentanco, s katero so leta 2004 osvojili naslov evropskih prvakov na domačih tleh, leta 2008 pa drugo mesto v Bambergu. Čez 4 leta so ponovno osvojili naslov evropskih prvakov v turški Konji. Miha Zupan je Michael Jordan gluhih košarkarjev. Ja, Miho spremljam že dolgo, v bistvu me kar moja trenerska pot se srečujemo že kar parkrat. Od Slovana, Rusije, Olimpije, Rusije in sedaj reprezentance. Miha je sigurno, tako kot si sama rekla, svetovni fenomen. Jaz pač mogoče sem včasih prestrog do njega, ne v smislu, da bi pač ker mu ne dam kakih posebnih ugodnosti, zatega, ker je pač kar slabše sliši in ga pač tetiram drugim enako. To je vrhunski šport, velik zahtevam, zato včasih mama tudi, oziroma Miha me včasih nima najrajš, ampak se pravim, jaz probam biti do vseh enak, do vseh pošten, igralci morajo biti profesionalci, vem pa, da pač trener zmerom tisti, ki pač ni najbolj priljubljen. Tako da je Miha letos spet bil poklican, jaz resno računam na njega in upam, da bo to tudi upravičil. Na pripravljalnih treningih smo videli, kako se Miha Zupan razume s soigralci, zato smo ga vprašali, s katerimi igralci se največ druži in če se zaradi svoje gluhote kdaj počuti izpostavljenega.
Miha Zupan nam je na koncu še razkril, kaj si najbolj želi. Mihi Zupanu želimo vse najboljše in veliko sreče ter uspeha na njegovi poti do svetovnega prvenstva in da bi o njem še velikokrat slišali vse povsod, kajti Miha Zupan je velik vzor vsem ljudem, ker je kljub gluhoti uspešen tudi med profesionalnimi športniki.